Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo, spoštovane gledalke, dragi gledalci. Dobrodošli v večerni izdaji tokratne Merice dobrega. Res je, žal je koronavirus prišel tudi v Slovenijo. Za vas bomo odgovorili na nekaj najpogostejših vprašanj. Ali lahko pijem pivo Korona? Ja, brez skrbi si lahko po službi privoščite pivo Korona. Kljub ameriškemu prepričanju, da virus izvira iz piva, znanstveniki zagotavljajo, da to ne drži. Ali lahko jem kitajsko hrano, se je pojavilo vprašanje. Če radi jeste kitajsko, zakaj pa ne? Čeprav ne zagotavljamo, da boste v restavraciji sploh jedli kitajsko. Odsvetujemo tudi netopirje v juhi, ker ti pa so lahko vzrok bolezni. Ali se z grgranjem belila zavarujem pred virusom, so se spraševali. Ne, ne pijte belila. Virusa sicer res ne boste dobili. Saj veste, kaj pravijo. Najboljše zdravilo je, da si že prej mrtev. Kar dve izjavi pa sta prejšnji teden razburkali slovensko internetno sceno. Najprej je udaril prominentni igralec Bojan Emeršič, ki je svojo neposrednostjo uspel užaliti celotno feministično sceno in si prislužil bodečo nežo. Bojan, časi so se spremenili. Moški pač ne smemo biti lovci. Milena Miklavčič pa je padla v nemilost vseh ljubiteljev živali, predvsem štirinožnih lajajočih kepic. Ironično je predvsem dejstvo, da je priljubljena pisateljica svojo izjavo verjetno sama ostala brez kakšnega prijatelja in zna se zgoditi, da bo na koncu na sprehod peljala kakšnega lepega kosmatinčka. Ravno danes slavimo dan mučenikov, zato v drugi polovici oddaje v goste prihaja znan moški obraz. Začeli pa bomo z dnevom žena. V studiju se mi bo pridružila operna pevka, učiteljica, mentorica, avtorica, ne nazadnje pa tudi mati in žena. V Mirici dobrega prav lepo pozdravljam krasno žensko Alenko Gotar. Živjo, Alenka, pozdravljena. Krasna rožica za krasno damo, izvoli. Hvala. In izvoli sesti. Jaz sem sicer malo netaktna, ampak sem pozabila, da je danes, da sem učeniki, tako da se bom naknadno s kakšno korono se bom odložila. Velja. Alenka, ti si ženska, ki je vedno vzbujala prah v slovenskem medijskem prostoru, ampak pravijo, da se za dobrimi konji vedno kadi. Bi začela v letu 2007. Ti je bilo kdaj žal, da si se prijavila na emo ali je bil ta dogodek tisti, ki ti je zavedno polepšal življenje? Že 3 dni po zmagi na emi sem britko jokala, da ne gre ema kar v roke Evi Črne, ki je bila takrat drugo vrščena. Tako da, ja, ni bilo lahko in na nek način mi je zelo žal, po drugi strani ne, sem spoznala veliko krasnih ljudi. In ne vem, pač, kar se pa zgodi v življenju je pa tako, da Bog ti da samo to, kakor si ti zmožen prenašati. Tako da jaz danes suma sumarum mi je fajn, meni je danes fajn zaradi tega, ker toliko znanj, pa toliko, kako bi rekla, nekih modrosti, jih ne bi nikoli dobila v življenju, če ne bi bilo vsega tega. Zato, ker easy je biti tako, ko pravijo, bubrekoloju, ne, in pač tam nekje med 4 stenami biti pameten, ali pa da delaš veliko kariero, pa da si izpostavljen. Ampak dobro, tako je bilo. Jaz sem hvaležna, da se mi vse to zgodilo, ker se mi zgodilo to klepka, kar se drugim lahko naredi v 17 letih. Mislim, ne v 17 življenjih, ne pa samo v vseh teh letih, ki sem jih jaz doživela. Tako da, ja, je lepo. Predvsem pa lepi ljudje so prišli v moje življenje. Kako gledaš na glasbo? Mogoče na tisto, ki si jo ustvarjala že prej in jo ustvarjaš ves čas in potem na to, ki je prišla s to tako imenovano pop kulturo? To je tako, ne, da če se nekaj odločaš, da greš študirati, pa jim to mora biti neka ljubezen, velika ljubezen. Je pa res, da jaz sem skozi oboževala pop.
pa rock'n'roll. Pa to in meni so tudi v Ljubljanski operi, so se mi smejali, da sem rock'n'roll primadona. Mislim, tako da slejko prej je bilo skoraj da neizbežno, da ne bi bila nekoč soočena in nekak s tem, da sem začela tudi pop delati. Mislim, sem hvaležna, da sem bila jaz prva, ki je začela s crossoverjem v Sloveniji. Čeprav, a veš tiska prava, za rečenega kruha se največ poje, ne? Jaz sem snemala video spot z Il Divom, Regresami. Il Divo, velike zvezde, ne, pop opere. In jaz sem takrat rekla, joj, to, kaj se grejo, mešajo pop in opera. No, par let zatem, evo, sem bila jaz prva v Sloveniji in za mano so tudi tisti klasiki, ki so me obsojali in to so, no, zdaj grejo vsi po moji poti in danes jaz lahko rečem, da se veliko, če ne celo večina pevskih učiteljev lahko za svojo plačo zahvali meni, ker smo dejansko popularizirali takrat opero in tudi na Eurosongu, odkar smo šli Slovenci na Eurosong smo, so vsako leto pojavila opera na Eurosongu. Tako da smo razbili tabuje, meje, ni jih več. Ko sem te napovedal na začetku, sem omenil kar nekaj vlog, ki jih opravljaš v življenju in s katerimi se srečuješ vsakodnevno. Bi lahko izbrala eno, dve, ki sta ti najljubši? Najrajši sem mama, žena, to je, evo, po pravici povem. Drugač pa vse, kar delam rada. Ne? Ravno čer zvečer mi je rekla ena moja očenka, pa kdaj imate vi cajt vse to narediti? Pač, jaz sem kar deloholik, no, kar malo bolezensko deloholik. Jaz to skozi delam. Od jutra do večera, ob 6 vstajam, pol noči grem spat, ne, in to je, in zato se da toliko velik stvari narediti in če jih delaš s srcem, pa če jih delaš tako, res iz neko pozitivo in veseljem, pa sploh ni problem. Kako pa gledaš na svoje medijsko pojavljanje? Večkrat z različnimi dogodki vzbujaš pozornost, pa verjetno ne hote. Imaš precej mlajšega moža, o tem se je veliko govorila. Nič ni s tem narobe, no. Ravno to sem se želel vprašati. Kje si ga omrežila, na kak način sta začela govoriti? To je že itak predelana, stokrat predelana tema. Pač je moj mož, bil je moj učenc, ko sem zvedela, da je bil zaljubljen vami, sem ga vrgla iz moje šole, tako da sem se striktno držala, ampak pač je bil ustrajen. Ampak to, mislim, karkoli je že, ne, vedno sem nekako uspela meje prezbrisati med ljudmi, ali opera, ali to starejša ženska, mlajši moški, ali recimo politika. Mislim, meni je krasno, ko vidim, da znam združevati levico in desnico in tako in to je to, kar šteje, tako moramo delati. Ljudje smo pomembni, ne neki v glavah nastavljene meje pa to, ker je tako, da se ne delijo ljudje, ja, ta je, ne vem, roza, ta je tak, ta ima mlajšega, ta ima starejšega. Obstajajo samo dobri pa slabi ljudje. In tako je tudi muska, pa nič drugega. Koliko je že zdaj star tvoj otrok? 4 leta bo. 4 leta, kako doživljaš ta njegov razvoj, to njegovo občudovanje sveta in kateri način vzgoje je tisti, ki mu z možem prikimavata? Mislim, vsak dan z njim je, ne vem, je božji dar. Res. Sicer časih, seveda, tako kot vsi starši so tudi mi dva utrujena, to pač tako je, to prije s tem. Moram priznati, da mi dva nisva tista moderna starša tako s permisivno vzgojo, ker to jaz mislim, da poneumlja narod. Jaz mislim, da otroci morajo vedeti, kakšne so vrednote, kaj je prav in kaj ni prav, da se mu zna reči tudi ne. Jaz sem enkrat na enem predavanju slišala, da je treba ne nadomestiti s pogojnim da. Ja, kva ne rečem jaz mojemu otroku, ne, ti kar dej noter prste v tičenco, vse mogoče te pa ne bo zrukal. Ne gre to tako. Pač treba je stvari tako, biti realen, pa ne neki forumi, pa um, pa tret. Vsak otrok je drugačen, vsak človek je drugačen in če ga vzgajaš z moralnimi vrednotami in da je dober, pošten državljan sveta, je to najbolj prav.
Če bi malo pobrskala po svojem spominu in bi morala izbrati tri mejnike, ki so tako ali drugače zaznamovali tvoje življenje, ne bom rekel kariero, življenje na splošno, česa bi se spomnila, kaj bi v tem trenutku poudarila? Sigurno, pri mojih 8 letih, ko sem začela peti otroškem zboru v ljubljanski operi, takrat mi je bilo tako, wow, te oblike, pevke in to bom jaz. In jaz sem se pri 8 letih odločila, da bom operna pevka in vsi so se mi režali. Celo Domžale, v osnovni šoli, en let, skoraj pol leta nisem bila v šoli, ker so me toliko zafrkavali, pa tako res hud mobbing, ampak sem se držala tega. Jaz sem vedno sledila tist. Cilji, ki so, in to tudi polagam, kjera kamera je zdaj le tako, evo, ta kamera sem kar odločila, pejte, sledite svojim ciljem, sledite svojim sanjem, sledite svojim željem, ker vedno se najdejo priložnosti v življenju za stvari, ki jih iskreno rad počneš. In tako da ni ovir, samo delati je treba, ne, pa se truditi. No, v glavnem, to je bil eden, pol ena stvar je bila zagotovo, pač moja operna karjera, se pravi, ko sem debitirala v ljubljanski operi in potem vse ti bolj mariborska opera, pa svetovni odri, pa Tokio, pa Salzburg, pa ne vem kaj še vse. Mislim, posod sem bila, vsekakor je pa največji tako dosežek za mene osebno in me ni sram priznati. Pač moj mož, ja, je mlajši, ampak to spoštovanje, pa ta ljubezen, ki se je zgodila, pa tudi, če ne bomo do konca življenja skupaj, ma za mene je to jackpot, da sem lahko kdaj doživela oziroma da doživljam resnično ljubezen. Sicer se je bilo treba grdo boriti za to, ne, je bilo res vsega preveč, ampak veliko ljudi nima tega privilegija v življenju in Mira so zgubila vse. Mira so začela ne z nule, globoko pod nulo. Tako vse so nama. Nisem bila ne nastopal. Anže je prišel z eno vrečko je prišel k meni živeti. Mama mu je pokradla harmonke, razbila ozvočenje, lajčo, vse je bilo treba znova. Tako kupiti avto, tako vse prihranke smo dali, tako da smo začela znova. Ampak je bilo vredno. Je bilo zelo hudo in je bilo vredno in jaz sem hvaležna za tazga lepega, zdravega otroka in za to, kar mi je bilo dano. Vse garancije ni nikjer, za nič na tem svetu. Ampak, če pa nekaj imaš, kar je lepo, je treba pa to spoštovati in držati tako, ka ptička, da ti ne odleti. Današnjo oddajo bomo izkoristili tudi za to, da nam eno pesem zapoješ v živo, katero si izbrala in zdaj bo čas za to. Zbrala sem Žensko iz soli. To je bila prva skladba, ki sem jo izdala po Eurosongu. Napisal je isti avtor, kot je napisal tudi Cvet z juga. Zakaj sem to izbrala? Zato, ker ta skladba je bila po krivici prezrta. Zato, ker takrat so se dosti lobiji tako, še ne parih je bilo, ker so potem tudi začeli iz pop opero pa to in so me ustavili. Jaz recimo 3 leta nisem smela izdati albuma, ker je moja založba takrat na to prepričala. Zanalež so me dali v založbo, zato, da so me ustavili. To se dogaja na sceni. In pol sem imela srečo, da sem lahko vsaj to pesem izdala in izredno lepa pesem. Mnogi mi rečejo, zakaj ne izvajaš. Mogoče je prav, da jo začnem spet izvajati. In veseli bomo tega nastopa, tako da Alenka kar izvoli. Hvala. Vprašajte mornarje, ti vedo za njo. Oni vejo, ki je, ki do nje pot. Vprašajte mornarje, zakaj živi tam sama. In še trti komorje, temo se ovija. Ta ženska iz soli. Duša volove, obraz pol žalosti, ljubezni
Hvala za to krasno skladbo, ki si jo predstavila v Mirici dobrega. Zdaj pa je pred nama še en izziv. Izhodišče ne bo čisto pošteno, ker si ti glasbenica, jaz pa ne, pa vendarle se bom tudi sam poskušal potruditi. V ozadju bova slišala izseke znanih slovenskih pesmi. Kaj ti že vse veš? Ne, mi niso povedali. In tisti, ki bo prvi ugotovil, za katero pesem gre, bo pritisnil gumb in tisti, ki prvi pride do pet, se pravi pet pravilnih odgovorov, bo zmagovalec. Sprejmeš ta izziv? Seveda, če bom jaz stala pri gumbu, ti pa tam. Velja. Okay. Igra z glasbo. V Mirici dobrega se bova z Alenko preizkusila v poznavanju slovenske glasbe. Alenka, ti si glasbenica, upam, da ne bom ostal na ničli. Iz studijskih zvočnikov bova slišala glasbo in tisti, ki prvi ugotovi, katera pesem je, bo pritisnil tale rdeč gumb. Tisti, ki prvi dobi pet točk, je zmagovalec igre. Dogovorjeno? Ja. Greva, poslušajva. Povej. To je Gorska roža. Ja, Andrej Šifrer. Andrej Šifrer, ja, tako, ja. Prvi izziv, opravljen 1-0 za Alenko. Gremo naprej. Zanovala si, Pegaso dekle, vidiš, super. Ja. Pa to so res težke. Marček v žakljo. No, to pa ne bi vedla, preseženo ne. Zdaj se moram potrudit. Oh, shit, joj. Tole so Čuki, ampak na slov. Ja. Čisto prična sorta, kadar pleša mi gan čist počas.
Všeč pa mi je. Počakala refren. Čaki refren, ja te vprašam. A so ko za tregeri? Čuti, ko za tvoji tregeri? Ja, evo, le. Ja. A vidiš, da ne poznam pesmi, da ne vem, katere so. Ma daj, to je moj mož, on ima to take stvari red. Pa zakaj ne moraš žati kakšne arije? To bom lažje prepoznala. Joj. Gremo naprej. Je. Pleso zelo lepo, čakaj. Scenarist naj jo fajn krok prenaša. Kaj že tole? Si še jezna na me, jaz sem čisto vse pozabil. A si še jezna na me? Vem, da je napisal to kot Cijančič, ne? Ja, tako da to je to. A vela? Velja. 4-1. Alenka, zdaj pa malo prednosti, prosim. Ja, okej. Okay. Prav. Pa kakšne so to take? To bi mogel pa ti vedeti. Vem, da so zasalci sam. Edeno, stoj! Moja mama je strela. Ne! Ne, nikoli se nam odpustu je. Ja. Nikoli si nam odpustil. A ja jaz sem mogla pri... To me vala. 3-2, ne? 4-2. Jaz sem ti prepustila. Ne, hotel. A niso oni zasavci? To so dobra dela, ja. Ja, to so, ja, vidiš, dobrodelni smo že na vse. Mislim, a veš, to je zato, ko sem učenik, evo, sem se ti udržila. Lepo. Ja. Ampak na ničli pa nisem. Ja. Med iskrenimi ljudmi. Ja, med iskrenimi ljudmi. Iskrenimi ljudmi. Ja. Aj konc. 5-1. Daj greva še poslušati, kjer so ostale, pa daj greva do konca tekmovati. Ja. Skoraj teden je že, odkar sem odšla. Čakaj že tole, no. Iz naše vasi sem dol. Neca Falk, Vsi ljudje hitijo. Bravo. Ok, to je zdaj 5-3. Okay. 5-3. A to je že pesem. Moja mama je strela, moj foter je grom. 5-4. Danes sem ti pa res dala darilo za mučenike. In zdaj, 5-4, Alenka. Kdo bo zdaj? Ajde, da se gre pa zares. Ja, da nam še konc ti zmaga. Odplula sva do srečnega otoka. Ti si rekla sonce. A vidiš, ko sem na luna, kak je proti sebe delal na konci, a on zmagal. Skoraj, ne, 5-5 je. 5-5 je zanačeno in to je najboljše, Alenka. Ja, fair play je, fair play. Ja, tako, evo, lej. Alenka. A sem vesel zdaj. Ja, sem. Duša je privezana. No, lepo, evo. Alenka, zadnje čase se spet nekaj govori. Ti si precej direktna, zato bom tudi jaz. Slišali bomo pesem, ki je čisto nova in ni bila sprejeta na letošnjo emo. Ja, to so novinari iz Brskal, ja, včeri. Ja, mi da sva izdala en zelo lep komad Love Can Win. Res, čudovita pop-operna balada, tako v stilu Barcelone, z mojim možem, z Anžetom Šuštarjem. Pač, niso ne izbrali. Raven je bila v komisiji, ve, zakaj je to naredila, tako da, glej, ne morava nač, ne zdaj publika za svoje pove, no, tako in jaz mislim, da pesem je lepa in ja, jaz upam, da jo bojo ljudje radi poslušali.
Hvala za obisk v studiu, hvala, ker si prišla v Kisovec na ETV. In hvala za povabilo. Še lepe pozdrave od mojega moža. Hvala lepa, ja. Super, hvala. In ta čisto nova pesem, Lenkina, ki jo je posnela skupaj s svojim možem, V merici dobrega. Pozdravljeni. Koronavirus ni ustavil zasavskih športnikov, novice več kot dovolj. Kaj začnimo? V ženski rokometni prvi A ligi je Litija v 17. kolu z golom v izdihljajih tekme doživela minimalen poraz v Velenju. Pri gostah je Tjaša Polajnar-Vešligaj vpisala 7 golov, potem ko je izkoristila vseh 6-7 metrov, enega manj pa je dosegla Špela Bajc. Litijankam, ki so še naprej na predzadnjem 9. mestu, ni pomagalo niti 17 obramb razpoložene vratarke Maje Šučur. V naslednjem kolu bodo gostile zadnjo vrščeni Ptuj, tekma bo v petek ob 17.30 v Šmarski dvorani Pungert. V drugem ženskem rokometnem rangu so Zagorjanke še enkrat več visoko zmagale, tokrat z 21:35 v gosteh pri zasedbi Šempeter Vrtojba in se utrdile na prvem mestu, ki jim praktično ne more več uiti. V moški rokometni prvi B ligi so igrali 19. kolo. Boleča poraza v gosteh sta v luči boja za napredovanje doživela Ivanški Sviš in Doltekej Hrastnik. Ivančani so za gol klonili proti neposredni konkurentki Ljubljani, Kemičari pa so položili orožje na Ptuju. Obe zasedbi sta že precej oddaljeni od vrha. Presenetil je Rudar, Trboljčani so vzeli popolni skupiček na igu in slavili še drugi zapored. Do pomembne točke v boju za obstanek je v Brežicah prišel Herč Martno. Košarkarji Hrastnika so v 20. kolu druge lige na domačem parketu doživeli nepričakovan poraz proti Portorožu, moštvo z obale je slavilo s 75-82. Pri domačih, ki še vedno držijo četrto mesto, to jim v prvem krogu končnice zagotavlja prednost domačega terena, so statistiko polnili Klemen Požin, Žan Vodiškar, Tim Tušek in Gašper Ovnik. Najbolj učinkovit je bil Požin z 20 točkami. V tretjem moškem košarkarskem rangu se nadaljujejo boje v skupini za prvaka. Litija se je v drugem kolu podala v Novo Gorico in tam doživela prepričljiv poraz proti vodilni zasedbi, kljub 23 točkam Jakoba Virka. V 11. kolu ženske ekstralige so košarkarice Felixa slavile na gostovanju pri ekipi Kranjska Gora Jesenice z izidom 70-73. Koš sta ponili Maša Kolešek in Maja Obel. Prva je zbrala 33 točk, druga pa 21. Zasavčanke so bile uspešne drugi zapored in so pri izkupičku 3 zmag in 8 porazov. Kolesarski zvezdnik iz Strahovelj Primož Roglič se je pripravljal na znamenito dirko Pariznica, a je tik pred zdajci ostal brez nastopa. Njegovo moštvo Jumbo Visma se je namreč, tako kot še nekatere najboljše ekipe, v strahu pred koronavirusom ni odločilo za udeležbo. V Beogradu je potekalo balkansko prvenstvo v karateju za člane in veterane. Kot del slovenske reprezentance so tja odpotovali 3 člani karate kluba Trbovlje. Med najboljše se je tokrat zavihtel le Edin Salkič. Ta je med veterani nad 35 let v kategoriji do 75 kg osvojil naslov prvaka. Barbara Habrl in Domen Zidar tokrat nista posegla v boj za medalje. Skakavka iz vrst SK Zagorje Lara Logar se je mudila na mladinskem svetovnem prvenstvu v nemškem Oberwiesenthalu. Na posamični tekmi je na 105-metrski napravi zasedla 32. mesto, na ekipni tekmi pa je skupaj z Irnejo Brecel, Katro Komar in Irnejo Repin-Zupančič posegla po srebrni medalji. Zmagale so Avstrijke, tretje so bile Nemke. V pakistanskem Islamabadu se v okviru Davisovega pokala mudi slovenska teniška reprezentanca, katere del je tudi litijski igralec Nik Razboršek. Dvoboj med domačini in Slovenci se je zaradi dežja začel z nekaj dnevno zamudo, tako da vam bomo rezultat sporočili v naslednji oddaji. Končan je redni del v prvi futsalski ligi. Litija ga je sklenila zmago proti Siliku s 5-2, večino dela pa so domačini opravili v prvih 10 minutah, ko so povedli 4-0. V četrtfinalu, ki se igra na 2 dobljeni tekmi, se bodo 10-kratni državni prvaki udarili s kobariškim Oplastom. V drugi futsalski ligi so Mlinše v gosteh ugnale Miklavž s 5-7 in se kolo pred koncem sezone obdržale na prvem mestu. Na zadnji tekmi, ki bo v petek ob 20. uri v Zagorski športni dvorani, bodo Mlinšani gostili drugo uvrščene Dobre polje. Če bodo ostali neporaženi, si bodo zagotovili prvoligaški status. V državnih kegljaških ligah je bilo na sporedu 16. kolo. V moški prvi A ligi je Hrastnik po porazu v Konicah že obsojen na izpad, klonili pa so tudi Litijani pri vodilnem mariborskem Konstruktorju. V moški prvi B ligi se je Rudar obdržal na vrhu z domačo zmago nad Hidrom. V ženski prvi B ligi so Litijanke doma premagale Krko in se povzpele na drugo mesto. Tako, to je to iz športnega studija za ta teden. Hvala za pozornost, sedaj pa nazaj v studio.
Ne najdem sama, misli me lovijo in se vrtijo. Katera pot me pele tja, premika me le muzika. Vse, kar še delamo zase, čakamo na boljše čase. Varno v coni ugodja, daj naredi neki zase. Tega se ne da, ne, to ni mogoče. Je, če se hoče, sam, če se hoče. Tega se ne da, ne, to ni mogoče. Je, če se hoče. In me lovijo, a še vem, a še znam, pomaga mi le muzika. Tega se ne da, ne, to ni mogoče, je, če se hoče, sam, če se hoče. Tega se ne da, ne, to ni mogoče, je, če se hoče. Šlo bo na bolje, vzemi si za let, za nov bolet. Poglej na obzorje, hej, pol je že za nami, glej novi vrhovi naprej. Vsaj gledamo si lahko v oči je. Nisi sam. Nisi sam je bila skladba, ki jo je zapel Simon Vadnjal. In Simona bom zdaj povabil tudi v dnevni prostor. Simon, pozdravljen. Živjo. Dobrodošel v Mirici dobrega. Tale pesem se je letos predstavila, slišala na EMI. Ti si bil prvi izvajalec v tem šovu. Kako to, da si se prijavil na EMO? Je kaka zgodba v ozadju, kaka ideja? V bistvu smo se pesmi Nisi sam lotili trije deci. Pazi to, Clifford Goylo, nizozemci z Amsterdama, producent, on uno zameša, tako kot kuhni, žek, žek. Avtor skladbe Kevin Koradin, naš primorski avtor, nekdani voditelj skupine Tide in seveda jaz kot tekstopisec pa pevc. Ko smo mi naredili ta komad, ga posneli, poslušali v studiju, smo rekli, čekaj malo, zakaj pa ne? A veš, EMA je vseen festival, kjer te sliši par sto tisoč ljudi, predstaviš pesem in se mi zdi, da če smo že glasbeniki, naš namen je to, da naše pesmi, naše delo konc koncev doseže čim več ljudi. Evo odgovor. In veliko glasbenikov je bilo tudi letos zavrnjenih. Ti si bil sprejet in celo prvi si nastopil. Je bilo to pričakovano na tak način? Ne, mislim, da mogoče, sicer ne vem, nisem govoril z režiserjem, Nejcem Levstikom, pa z ekipo, zakaj so jih mene zbrali za prvega, ni šlo po abecednem redu, ampak kaj pa jaz domnevam, da ker je pesem mogoče taka za otvoriti primerna, ne vem, pa so se odločili za nas, ampak ja, je posebna čast. Vse si predstavljaš nekaj, priješ pred tistih, koliko jih je 20 kamer, vsi gledajo vate, tiste luči so vate usmerjene, ti začneš, kaj če zafrkneš? Ne zafrkneš. Prej si gledal EMO od zunaj, zdaj si bil del nje, kako si jo doživel in kaka je ta razlika med mnenjem, občutkom in dejanskim občutkom? Zanimivo je to, ko ljudje, ki pridejo prvič v tak studio, rečejo, koliko je majhen.
Zato, ker ti studio zgleda res ogromen, kaj je ena košarkarska dvorana ali pa za rokomet dvorana. Ne? V bistvu dejansko noter je manjš, tako da jaz tudi kot televizic, kad delam na Pop-inu, na Pop-TV-ju, poznam mogoče malo bolj ozadja in mi je zanimivo spremljati tudi, kako se pravzaprav tak šov sestavi. Ne? In je zelo pomemben tim, od režiserja do lučkarjev, do scenografije in vsega tega. To je zelo kompleksna stvar. Če si predstavljate, jaz imam hčerko 7,5 let staro, da mi dva ta velik grad za princeske iz Lego kock sestavljava par dni, ne? No Ema se sestavlja po mojem par tednov. In si bil zadovoljen s prikazanim, s tistim, kar se je videlo na televiziji, s tistim, kar si ti občutil? Ja, lepo. Sem se potrudil, moram reči, da se lahko sam zahvalim ekipi in moji in ekipi javne televizije. Se mi zdi, da so naredili korekten šov in upam, da so bili gledalci in gledalke zadovoljni. Ti si glasbenik po duši, po srcu, se bova še vrnila nazaj, ampak ker se je omenil Pop-in, začniva tam. Ljudje te spremljajo na malih zaslonih, prirasil si jim k srcu. Kdaj pa si opozoril nase na tem medijskem področju? Kdaj so te spoznali širše? Čisti začetki so pravzaprav, če se bo kdo še spomnil, te paradinozavrske oddaje Ekstra magazin na kanalu A. Mi smo takrat za tedensko oddajo orali edino magazinskih tipov oddaj. Pripravili smo popkulturne oddaje, ne vem, spomnim se, smo imeli portret recimo Aleksa Cvetkova, oziroma, pardon, Roka Cvetkova, njegovega očeta od Aleksa, Kaskaderja, ki je vse te filmske slavne prizore posnel. Delali smo portrete, ne vem, slavnih pevcev, pevk, gledaliških igralcev. To je latinska oddaja, podobna, ki zdaj preverjeno, samo bolj o popkulturi. Takrat sem jaz delal, ja, zanimiva ekipa smo bili, recimo Lado Bizovičar je bil moj sodelavc, Anja Križnik Tomažin in tako naprej, smo bili ena zelo mlada ekipa. No, to je bilo pred prvo svetovno vojno, pa smo pa šli na vsak na svoje konce, sodelovali, jaz sem bil tudi redaktor oddaje tistega lepega popodneva, tudi Hribarja kasneje, tako da sem delal na RTV, v bistvu v ozadju, povezval stvari kot vsebinc plus scenarist, delal pravo idejo, oddajal podjetništvu 8 let, bil tudi v vaših koncih, spoznal kar nekaj dobrih podjetij v vaših koncih. In potem iz RTV-a pravzaprav klic vabilo zaradi glasbene moje poti, da če bi sodeloval, pa znan obraz ima svoj glas. Takrat sem šel tja 5 in od takrat naprej sem imel svoj in Pop TV in zelo lepo je tam delati in imam dober tim in sem rad voditelj, rad sem redaktor. Tako da ni težko je to služba. To se dobro sliši. Ne. Kaj pa ta znan obraz ima svoj glas? Kako je pa to vse skupaj izgledalo z tvojega vidika? Kako si se spreminjal iz tedna v teden v različne vloge? Kako je to izgledalo? Lih zadnjič sva se s Korjem, tim Kore s Korjem, moj prijatelj, pogovarjala, kako je izgledalo, ko so najo spremenili v, če se spomnite, Two Tons of Fun. Jaz so bile dve debeli Mama City črnki, mislim, da tam 120 kil plus. In se prav spomnim, da sem podedvu od Žane, takrat kostum Esme Redžepove, da sem pol dobil tisto peno in protetiko čez, da sem bil tak, Kori isto, tako da se prav spomnim, da sva rabila po mojem res ene, kaj sem, ene 6 do 8 ur maskiranja, kostumografije, poleg tistega špricanja maske, silikonskih nosov, vsega tega, podbradkov, prsi umetnih, ne in česa, vsega, da sva pol na konc gledala ta prava, ne, obilni gospe. In moram reči, da to so zelo zanimive izkušnje. Tega pravzaprav na nobenem drugem šovu ne moreš doživeti. To je res ena specifika, kako se pravzaprav potrudijo in s protetiko, in z masko, in z oblačili, in seveda mi z glasi, da se prepričljivo spremeniš za en večer. In kdaj se vse to začne? Že zjutraj, popoldne, kdaj? V bistvu se začne, kakor bi rekel Miha Krušič, danes se ne dela, jutri je ponedeljek. Takoj se začne. Takoj moraš v bistvu začeti razmišljati prodaj znan obraz v nedeljo, ki je konc nastopa o novem liku, ki te čaka naslednjo nedeljo. Tudi res je v bistvu pripravo en teden najmanj in velik dela za tiste 3 minute zabave na konc na televiziji, tako da ni hec. Ampak dol gre verjetno hitreje kot gor. Ja, res je. Tist razmaskirati je veliko lažji kot pa namaskirati. Čeprav mislim, da ženske to tudi dobro vejo, kaj imajo vsak dan načeloma. Rokujejo z make-upom, z ličili, mi deci, pač mi v tem nijamo pojma in ja, je bilo zame tudi nekaj novega. No. Glasba, voditeljstvo, še kaj v tvojem življenju? Hčerka Miša Zarja, 7,5 let je stara, drug razred, diplomirani iz vseh možnih igrišč, zaveš iz vseh možnih športov, whoop parkov, kolesarjenja in tako naprej.
Rad sem tati in všeč mi je biti aktiven tati. Tako da upam, da ta vikend, če nam ne uide v sneg, mogoče še na sneg. Ko te takole opazujem, mislim, da imaš permisivno vzgojo. Se motim? V bistvu se držim stare šole. Jaz mislim, da otroci nimajo staršev kaj zakomandirati in mislim, da je težko biti dober starš brez discipline in reda. In jaz mislim, da otroci disciplino in red potrebujejo, da imajo strukturirano življenje, ne da so pobezlani k bikci in da vejo, kaj je prav in kaj je narobe. In probam tudi hčerko to učiti, da tudi ona sama ve, kaj je prav. Zdaj pa je treba omeniti še tvojo skupino, v kateri si še vedno aktiven. Zakaj gre pa tukaj na tem področju? Ja, z Alešem Uranjekom, ki ga po mojem vsi poznajo še iz zgodbe za Šankrok, bobnar pa menedžer. Zdaj seveda menedžer številnih zased, od Parnega Valka do Nine Pušljan in tako naprej. Midva sva v bistvu zastavila zgodbo skupine Cover Lover. Smo se lotili glasbeniki ustvarjati, v bistvu prešraufati znane hite. Od Davida Gete smo ga vzeli v avtomehanično delavnico do rock glasbe, kot so U2 ali pa Kings of Leon. In skratka, rekli smo, zakaj ne bi igrali glasbe, ki nam res dogaja. Ko priješ v plec, smijemo v zaklonišče, v celu, paralešo in igramo iz čistega užitka muziko in jo razšraufamo. In ta sodobna glasba je precej zapeglana, pošminkana, zapakirana v take zvoke, ampak v resnici se jo da zaigrati s kitarami, z bobnom, z basom in z vokali v živo. In ko ljudje slišajo, rejim, kakšen hit od Swedish House Mafia, v živo odigran, so takole, wow. In to je naše veselje in v bistvu naši koncerti so nas popeljali, ne vem, tudi po Evropi, ne samo po slovenskih ta velikih odrih, ne vem. Bili smo v Rimu, igrali smo v Amsterdamu, igrali smo v Milanu, tako da se dogaja veliko koncertov tudi izven Slovenije, pa seveda po največjih odrih festivalov in klubov, tako da, če slišite za Cover Lover koncert, poglejte, pridite poslušati v živo. Jaz mislim, da glasba najbolj prepriča v živo. Kaj pa v življenju delaš zase? Delaš kaj na sebi, da lahko ljudem ponudiš najboljšo različico sebe? Ja, stres in rečva temu nočne delovne ure, včas zaradi koncertov, zgodnje jutranje, zbalansiran športom. 4-krat na teden probam telovada, tudi teži in enkrat na teden nogomet. Nogomet mi je doza uro pa pol odklopa čistega, sploh ne vem, kaj se dogaja takrat vmes in se telo za pozitivnim stresom razbremeni. Mislim, da je šport ena bistvena stvar v življenju, ker brez tega, pa ne reči, da ni časa, pa moraš si ga vzeti, ni druge. Kako je pa s prehranjevanjem? Videti je, da ne ješ veliko. Ni res, jem zelo veliko in zelo rad, ampak par fince poslužujem. Če ješ dober šnicel, pusti zran krompir, pa riž pa pašto, daj zraven eno res dobro skledo solate, tako da meso, solata, tako rad kombiniram take stvari. Pa zelo rad imam hrano, zelo rad dober jem. Tako da se ne žlajfam. Kaj te pa sprošča? Glasba, dober film, dobra serija, ustvarjanje, kreativnost, pa kaj me sprošča? Ženska, ne? Ženske, to je bistveno. Mislim, da brez žensk nam živeti ni, no, to je to. A ja, to na dan mučenikov govorim, leto. V redu, v redu. Še en izziv smo pripravili zate. Malo pozneje razložim pravila, pa bomo videli, kako se boš odrezal. Simon, zdaj sva tule pred temi baloni. Kako si kaj ti spretnostjo? Stana ti? Odvisen kaj, pa kako, ampak balone, se veš, mi fotri to napihujemo za otroke, ki je treba non-stop nek žur delati, seveda, ja. Ja, malo smo zapletli situacijo, baloni so različnih barv, na teh balonih so z besedo napisane barve, pa ne, se ne sklada barva balonov s tem napisom. Tam imaš tri škatle in poiskati moraš, naprimer, balon z napisom modra in ga daš v škatlo z napisom modra. Čak, a te prav razumem. Se pravi, roza balon, na katerem piše zeleno, modra, gre v vijolično škatlo, na kateri piše z... Modra. Dobre, ok. To se bom potrudil, v redu. Ok. Malo glasbe za spodbudo bo. Okay. Ti pa poskušaj čim hitreje tole urediti, jaz bom pa nadzor. Piker heci. Ajde, gremo. Nemo, 3, 4, zdaj. Čakaj, to je zdaj takole. To moram dati takole. Ok, v redu, to je takole. Okay.
Tam imamo kle gor napisan, ta je sam zelen, ta gre v zelen, v redu, je, dobro. Ja, pa kar čim hitreje. Da, ali čim hitreje, ali nisem dosti hiter, lej, rdeča, rdeča, tu, a se pravi, upoštevam sam, kar piše, če piše. Ja, tako, tako, tako. To se pa se mi kar gre, no, čak da vidim. A veš, to se moraš navaditi na vodila, upoštevati, pa je vse v redu. Glej, kaj pa, če jih jaz kar več naenkrat poberem, kaj misliš? Če so jasna na vodila, tudi je naloga jasna, lažja. No, na vodila, na vodila za uporabo mora, ja, da vidimo, kaj bo s tem, ta je... Kje pa imaš roza? Veš, da ga ni? Dejte ga meni. A vidiš, aha? Zelena. Kakle gor piše rdeča, pa mislim, da sem kar... Vidiš, pa so nepredvidene situacije, da vidimo, kako razmišljaš. Zelena, pa da vidimo... Modra. A je sam še jedno. Je tu to? To? Čekaj, modra. Pa. Ja. In modra. Ja, moram priznati, dobro ti je šlo tole. The Champions! In za konec še ena tvoja pesem. Katera? Po mojem, ta zadnji videospot, ki sem ga posnel, demo za vrtet Bim Bam Bom, ja. Ki govori o tem, da... Ne vem, če je čist dobro, da v Sloveniji veliko mladih razmišlja, da bi šli kar malo ven, da je zadost, da grejo poiskati svojo priložnost ven. Se razumem, ne? Treba je provati, treba je biti drzen, treba se iti učiti v tujino, kaj novega zgruntati, ampak nisem pa čist zihar, da naš potencial gre rajš ven, ker misli, da ima tam boljšo priložnost. Dej pa poslušati pesem, pa bomo videli, kaj jaz o tem razmišljam. Ja, danes so mučeniki, danes tudi mi dva praznujeva. Ja. Evo, ena pozornost kot zahvala. To, a vedno vam rad meso. Suho masnati izdelki. Tako. Ej, kaj pa če položiva še gledalkam na deva, srce? Deva. Dejte nas vsaj nocoj tako pocrkljati, kaj treba, ne? Zato, ker vsaj nocoj je noč mučenikov, tako da namo mučeni. Ja, da nas lepo pocrkljajo, to je to. Tako. Ej, Simon, hvala za obisk v studiju. Vse dobro ti želim in upam, da se še kdaj tukaj srečava. Z veselem. Bim bam bom. Tokratno Mirico dobrega v večernem terminu smo pripeljali do konca. Po dnevu žena 8. marcu, ki je bil v nedeljo, smo danes na svoj račun prišli tudi moški, mučeniki. Upam, da ste se, drage ženske, spomnile na svoje prince. Sicer pa, veste, prava ljubezen ni romantika, večer je ob svečah in sprehodi po obali. Prava ljubezen temelji na skrbi, kompromisih, spoštovanju in na zaupanju. Upam, da je vsega tega pri vas čim več. Za konec pa mi je ostalo še prijetno povabilo. Na televizijo ETV ste vabljeni tudi jutri. Zvečer v oddajo Skupaj po domače. Ansambel Naveza in Mateja Jan bodo tisti, ki bodo lepšali in polepšali sredin večer. Hvala za družbo v tokratni Mirici dobrega. Hvala za vse vaše oglede in vse dobro vam želim. Srečno.